Mladi levi res niso bili glasbena skupina, ki bi nastala kot odziv na spremenjene družbene okoliščine v svetu v 60-ih letih prejšnjega stoletja. Politika jih ni zanimala toliko, kot jih je zanimala glasba. Glede na to, da pri nas tovrstna kulturna dediščina, pop glasba torej, ni sistematično preučevana, težko umestimo skupino v kakršenkoli okvir. Skupina kliče po takšnem preučevanju, saj je v letih obstoja do 1975. v njej delovalo 17 glasbenikov, gojila je vrsto glasbenih slogov in sodi v sam začetek ustvarjanja domače popularne glasbe.